Senzacija v Ljudskem vrtu je Nafti popolnoma uspela. Lendavčani, ki so nazadnje zmagali lanskega septembra, so bili od vijoličastih boljši z 0:1. Trener Nafte Damir Rop je po tekmi vidno žarel, saj Nafti ob vseh težavah, ki jih imajo, 3 točke pomenijo ogromno. Naredili smo nekaj, kaj noben ni pričakoval. Prišli smo v Maribor igrati nogomet, to sem tudi napovedoval. Videlo se, da se to tudi uresničilo, kljub temu, da je manjkalo nekaj ključnih igralcev, ampak žal vesel sem, da smo zmagali in menim, da se nam poplačalo tisto v tej tekmi, vse tisto, kaj nismo ustvarjali v prejšnjih tekmah. Vijoličasti so v 4 spomladanskih krogih uknjižili prav toliko točk, pred domačimi gledalci pa so že drugič zapored izgubili. Mariborčani so sicer imeli pobudo proti Nafti, a so bili ob zaključku akcij neučinkoviti. Pred lendavskimi vrati je bila nekakrat gneča, toda brez pravega učinka. Tudi porazi se med seboj močno razlikujejo. Prejšnji poraz doma proti Gorici je bil druga pesem. Tokrat smo bili sterilni, nasprotnik ni veliko naredil, da bi tekmo zmagal, to smo mi podarili. V fazi, ko bi pa morali nekaj kvalitetnega narediti v napadu, enostavno. Ni bilo nobene ideje, veliko tehničnih napak, veliko strahu. Trener Maribora Darko Milanič je po tekmi deloval zaskrbljeno. Neučinkovitost in anemičnost njegovih varovancev je zaslužna za drugi poraz v sezoni. Igralci, kateri enka Maribor daje nekaj več, kar je popolnoma logično, da bi morali to breme nositi, v tem trenutku jih ni na igrišču, to je težko, enostavno težko.